Lepo pozdravljeni. Prvi dnevi v septembru so tudi prvi dnevi v vrtcu in v šoli, v srednji šoli. V naše šolske klopi na pot učenosti vstopajo nove generacije otrok, tisti, ki pa so že lani ali pa pred leti vstopili v te klopi, pa prehajajo v višje obdobje, višje razrede ali v višje skupine v vrtcu. Gre za čas, ki ga v vrtcih, v šolah namenjamo od začetka uvajanju, tako imenovani uvajalni čas. Tisti otroci, ki vstopajo v vzgojno-izobraževalne ustanove prvič, predvsem tisti, ki vstopajo prvič v vrtec, prav tako velja nekoliko posebna situacija za tiste, ki vstopajo v šolo prvič, v prve razrede. Le-te vse imenujemo vrtčevski in tudi šolski novinci. Za novince velja, da se po eni strani prvič odpirajo širšim možnostim, učnim spodbudam, širšim socialnim spodbudam. Odpirajo se, bi rekli, pred njimi vrata učenosti, ampak preden bodo lahko svobodno in mirno uporabili to, kar jim vzgojno-izobraževalna ustanova nudi, jih čaka tudi tisti del, ki je morebiti malo manj prijeten, to je pa stiska, uvajalna stiska ali stiska zaradi ločitve. Mlajši kot je otrok velja, da je bolj občutljiv na spremembe, predvsem na takšne spremembe, ki močneje posegajo v njegov sicer ustaljeni ritem. In če začnemo z najmlajšimi otroki, velik delež le-teh vstopa v vrtec z 11 meseci starosti. Za te otroke velja, da so bili doslej v družinski vzgoji tesno povezani s svojimi starši, predvsem svojo materjo. Sedaj pri njihovih 11 mesecih pa, ker so se starši odločili, da pojdejo v vrtec, jih čaka kar ena resna sprememba. Velja, da otrok, ki je starejši od 3 let, lažje prenaša prilagoditvene stiske, se lažje prilagaja in načeloma ima toliko razvite kognitivne funkcije, da razume situacijo in razume to povratnost. Se pravi, da bodo starši prišli po nje, šolarji, da bodo po šoli vsakodnevno odšli domov in podobno. Ko pa gre za mlajše otroke, pa je njihovo razumevanje še kvalitativno drugačno in ti otroci sveta ne razumejo tako, kot ga razumevamo odrasli, ampak ga predvsem doživljajo in so bolj, bi lahko rekli, povsem prepuščeni v to, kar se okrog njih dogaja. Ti otroci so večinoma še na predgovorni fazi in ti otroci nam ne morejo besedno razložiti svojih čustev, ne morejo nam razložiti svojega počutja, ampak svoje počutje predvsem signalizirajo. Ko jim je dobro, se počutijo dobro, se smejejo, zabavajo, ko jim ni dobro, pa večinoma to pokažejo z zadržanostjo, z neaktivnostjo ali z jokom. Majhni otroci, torej mlajši predšolski otroci, so še močno navezani na svoje starše. Pri njih iščejo zavetje, iščejo tolažbo, pri njih iščejo varnost, kadar je v okolju kakršnakoli nedorečenost. Prav tako zanje velja, da doživljajo posebno obliko strahu, kadar so ločeni od svojih oseb, na katere so navezani, in sicer govorimo o tako imenovani separacijski anksioznosti. To je zelo globoko segajoč strah, ki te lahko majhnega otroka povsem prevzame in vkolikor se ta strah ne reši ustrezno, torej tako, da se pojavi oseba, na katero je otrok navezan in ga pomiri, lahko otroka preplavi val negativnih čustev in strahu. Majhni otroci
se prilagajajo na spremembe tako, da se postopoma navajajo nanje. Predvsem, ko gre za spremembe v njihovem načinu življenja, ki so povezane z navezanostjo na drage osebe. Te spremembe lahko odrasli pri otroku varno speljemo tako, da otroku ponudimo postopno navajanje na te spremembe. Prilagajanje na spremembo oziroma navajanje na nove osebe pri otroku poteka tako, da najprej seveda potrebuje ob sebi osebo, na katero je navezan, kajti svoje okolje in varnost v okolju ocenjuje ravno tako s tem, da išče zavetje, sigurnost, potrditev pri tej osebi, na katero je navezan, pri staršu. Sčasoma, ko v svojem polju gleda novo osebo, ki se mu približuje in ob tem gleda starša, ki to približevanje nove osebe jemlje, torej podpira z razumevanjem, s podporo, otrok postopoma tudi sam izkaže zanimanje za novo okolje in tudi za nove osebe v tem okolju. Na ta način se sčasoma v vrtcu vzgojiteljica, pomočnica vzgojiteljice in otrok počasoma zbližata. Če se starš počuti dobro v novem okolju, če ga spodbuja otroka pri vzpostavitvi stikov, potem je otroku vsekakor lažje in oceni, da je to novo okolje varno. Ko otrok sprejme svojo strokovno delavko, se počuti pri njej varnega, dopusti, da ga pocarta, da ga neguje, da mu obriše nosek, da ga celo morebiti previje in tako naprej, potem je čas, da postopoma začnemo z drugim korakom uvajanja, to pa je samostojno bivanje, postopno samostojno bivanje otroka z novimi osebami, na katere se šele navezuje. Takrat se starši umikajo iz oddelka, najprej za kratek čas, potem vsak dan za daljši čas in tako otrok postopoma pridobiva kompetence bivanja z novimi osebami, se na nje navezuje in postaja v nekem novem okolju vedno bolj stabilen in siguren. Kdaj otrok v vrtcu spi res zaradi potrebe po spanju? Takrat, ko se tekom dneva dobro počuti, se aktivno vključuje v vsakodnevno delo in življenje, se počuti varnega ob odraslih osebah v oddelku, takrat potem tudi utrujen, ko pride čas za to, lahko zaspi. Načeloma prilagajanje steče dobro, steče pravilno, steče tako, da je to otroku izziv, ravno pravšnji stres in mu predstavlja pomemben korak k zorenju, k odpiranju za nove izkušnje in otroci kmalu nekje osvojijo nove zahteve novega okolja, tako da se začenjajo vedno aktivneje vključevati vanj, soustvarjajo pogoje tega novega okolja, vzpostavijo močen stik z strokovnima delavkama, kar pomeni, da so vzpostavili odnos navezanosti in ob takem odnosu navezanosti se počutijo varne. Tudi v šoli se za prvi šolski dan navadno zelo dobro pripravijo in otrokom naredijo ta dan čaroben. Zraven povabijo tudi starše, tako da otrok začuti prehod v šolsko ustanovo kot nekaj prijetnega, ga zaznajo kot mehak prehod, kajti ta spodbuda staršev jim prav tako daje eno popotnico, da gre za varno okolje, v katerega vstopajo, in učitelji s svojimi spodbudami ustvarjalnimi znajo pričarati otrokom navdušenje za to, kaj se bo dogajalo v šoli.
in tako otrok potem pride z radovednostjo in zanimanjem tudi v šolo naslednje dni, čeprav seveda se moramo zavedati, da lahko otroci imajo tudi v šolskem obdobju, to so vendarle 6-7-letni otroci, lahko imajo tudi stisko in potrebujejo zaradi tega prilagajanje, več potrpežljivosti z naše strani. Ko gre za večje spremembe v otrokovem življenju, lahko otroci imajo različne prilagoditvene posebnosti, ki se štejejo nekako kot normalne reakcije otroka. Zelo pogosto starši naštevajo, da njihovi otroci več jedo ali pa manj jedo. Lahko več spijo ali pa manj spijo doma. Lahko kakšno že osvojeno sposobnost pozabijo, narekovajo, za nekaj časa pozabijo. Govorimo o rahli regresiji nazaj. Naprimer, ne vem, če je že 2 leti star otrok prenehal uporabljati, da je že ravno v tem času prenehal uporabljati dudo, jo lahko zopet zelo močno išče. Poleg tega lahko otroci tudi bolj v tem času zbolevajo zaradi respiratornih težav in pa tudi zaradi težav črevesnih obolenj, ki so prehodne narave. Tukaj je težko ločiti, namreč otroci, sploh ko pridejo prvič v vrtec, se prvič srečajo tudi z različnimi povzročitelji bolezni v tem zgodnjem obdobju in je navsezadnje to tudi en način, da se imunsko pridobijo. Seveda je pa mogoče za starše nekoliko neprijeten čas, ker komaj otroka dajo v vrtec, komaj začenjajo z uvajanjem, pa že pride tudi na vrsto kakšen bolniški stalež. Ker so te zadeve ponavadi kratkega in prehodnega značaja, spadajo zraven in je dobro računati s tem, da nas morebiti preveč ne preseneti. Za nas, ki delamo v predšolski vzgoji, v šolski vzgoji, velja v tem času, da smo še posebej pozorni na to občutljivo ravnovesje med telesnim in duševnim zdravjem. Če COVID situacija zahteva večjo pozornost na področju telesnega zdravja, vsekakor ne smemo pozabiti na vprašanje duševnega zdravja in to uspešno in ustrezno uravnovešati. Z premišljenim pristopom, kjer so ukrepi ravno takšni, ravno pravi, da uspešno krmarimo med zagotavljanjem takšnih situacij, ki varujejo telesno zdravje, in takimi, ki krepijo in varujejo duševno zdravje, to je umetnost našega poklica, to je naša pedagoška zaveza otrokom, staršem in temu vsekakor z posebno občutljivostjo mi, ki smo v teh poklicih delamo, tudi sledimo. Želim si, da je tako, da zavzeto iščemo in zasledujemo najvišje dobro naših otrok. COVID situacija je prinesla tudi zanimivo dogajanje v družbi, da imamo velik porast otrok, katerih starši so se odločili za šolanje na domu. Tudi to so naši šolski otroci, za katere se začenja šolsko obdobje, šolski novinci. Šole naj ohranijo odprtost. V sedanjem času v Sloveniji zelo aktivno potekajo projekti ustvarjanja učnih okolij za 21. stoletje, kjer se poudarja formativno spremljanje otrok, kjer se poudarjajo elementi pedagoškega pristopa, ki otroke na poti učenja najbolje spodbujajo in kjer ima posebno mesto vključujoča šola, vključujoči vrtec, vključujoča šola. Vsak otrok naj bo vključen. Zato hvala vsem tistim šolam, ki stopite na pot podpore otrokom, ki vstopajo v vaše institucije tako ali drugače.